Pozdravljeni. V tokratnih vaših vprašanjah in pobudah bomo spregovorili o prihodu Davida Brivija na čelo novonastale strukture Alpin. V trenutku, ko snemam ta prispevek, nisem še zasledil, da bi Renault oziroma Alpin, da smo bolj točni, dal kako uradno izjavo o prihodu Davida Brivija k njim. Po drugi strani sem pa pred kratkim zasledil izjavo Suzukija, da jih Davide Brivio zapušča. In po mojem imamo dovolj veliko verjetnost, da lahko sklepamo o tem prestopu. Mnogi izmed vas ste mi postavili kar nekaj pobud in zanimivih vprašanj, ter moram priznati, da ta tematika je bila tako ali drugače na vrsti. A kljub vsemu vprašanja, ki ste mi jih postavili, so bila taka, da zadeva spada v to rubriko vaše pobude ter vprašanja. Začnimo raje z našim prispevkom. Prvo moramo razumeti, kdo sploh je Davide Brivio. Namreč, meni je znano ime, kajti v motošportu spremljam marsikatero kategorijo, tudi MotoGP. In priznam, da tu nisem tako vešč kot pri Formuli 1, a vseeno Davide Brivio je eno izmed najbolj znanih imen v tistem cirkusu. Najbolj je postal znan v tistem obdobju med 2002 in 2010, ko je bil vodja tovarniške ekipe Yamaha. In tu je dosegel neverjetne uspehe, 5 naslovov svetovnega prvaka, 4 z Valentinom Rossijem in enega s Jorgejem Lorenzom. Nato je postal menedžer Valentina Rossija oziroma njegov svetovalec ter se preselil z ekipo Valentina Rossija k Ducatiju za 2 sezoni. Seveda, ostala sta v prijateljskih stikih, a tam okrog sezone 2013 je prevzel tovarništvo moštvo Suzukija. In tu je treba razumeti, da Suzuki v MotoGP-ju ima malce čudno politiko. Namreč opazili ste lahko, da uporabljajo že kar nekaj sezon samo 2 motocikla. In seveda, Davide Brivio s svojimi izkušnjami jim je pomagal, da so v sezoni 2020 osvojili naslov svetovnega prvaka, kar nedvomno govori tudi o njegovih kvalitetah. Če se vpraša mene osebno, kako ocenjujem Davida Brivija, moram priznati, da po mojem osebnem mnenju je človek, ki izjemno dobro razume svet motošporta. Naprimer, mogoče ste mnogokrat zasledili, da sem sam trdil, da naprimer Sergio Marchionne ni razumel dobro sveta Formule 1. Davide Brivio, po mojem osebnem mnenju, je čisto nasprotje. Razume se v tiste zakulisne igre in politične spletke, razume se v tehniko, kaj je potrebno narediti, da pride do določenega rezultata. Razume voznike. In seveda, videli ste, da je bil do sedaj izjemno uspešen v takem konkurenčnem svetu. Vprašanje, katero je prišlo na površje, je, kako da so pri Alpinu izbrali Davida Brivija, Italijana. Mnogi namreč še zmeraj trdijo, da Italijani niso dobri, ne vem na kaki osnovi, namreč sam se s tem absolutno ne strinjam. Moramo se vrniti v tisto obdobje, ko je bil Davide Brivio vodja tovarniške ekipe Yamaha. Kolikor se spomnite, takrat na tistih zaščitnih oklepih ste lahko opazili znamko Fiat. In Fiat z MotoGP in Yamaho nima dosti skupnega, kar se tiče naprimer sinergij na tehničnem področju ali kaj podobnega. A tu stopi na plano genialni menedžer, imenovan Luca Di Meo. Malce prej je bil tisti, ki je skrbel za znamko Abarth pri skupini Fiat in nato je postal glavni odgovorni za marketing. In kot eno izmed prvih potez, ki jo je naredil, je bila podpis pogodbe z
Yamaho. In v bistvu tako so dobili ogromno vidnost na vseh ekranih ter nekako izkoristili tisto luč, katero je oddajal Valentino Rossi. In z marketinškega vidika je postala zadeva izjemno uspešna. In Luca Di Meo je takrat navezal izjemno dobre stike z Davidom Brivijem. In tu ni nič takega, kajti oba sta izjemno sposobna, a vsak na svojem področju. In sedaj se boste spraševali, zakaj vam sploh govorim to zgodbo. Namreč Luca Di Meo je nato zapustil Fiat in postal pred kratkim generalni direktor skupine Renault. In prav zdaj, ko je bila tovarniška ekipa Renault praktično pod pričakovanji, če se dobro spomnite, pred nekaj meseci se je celo govorilo, da bodo zapustili svet Formule 1, je prišlo do te menjave. Namreč Luca Di Meo je poklical nekoga, ki ga pozna, ki mu zaupa in za katerega verjame, da je sposoben. In seveda Davide Brivio ustreza temu opisu. In sedaj se lahko sprašujemo, zakaj tovarniška ekipa Renault je pod pričakovanji oziroma kje so vzroki, da nekateri menedžerji smatrajo, da niso uspešni v Formuli 1. Seveda niso osvojili ne zmag, ne naslova svetovnih prvakov, a to ni glavni razlog. Razumeti moramo, da tovarniška ekipa Renault v zadnjem obdobju je dosegla rezultate pod pričakovanji praktično na vseh treh glavnih področjih, katere vplivajo na Formulo 1. In govorimo na športnem področju, govorimo na marketinškem področju in konec koncev govorimo tudi o političnem področju, katero ima svojo težo v Formuli 1. A lepo po vrsti. Če pogledamo samo tisto športno področje. V zadnjih 2 sezonah je bil McLaren bistveno boljši od tovarniške ekipe Renault, kljub temu, da so uporabljali enak pogonski sklop. In seveda tu ni kaj dodati, kljub temu, da njihov projekt je bil zanimiv, tako v sezoni 2019 kot 2020 niso pokazali tistega, kar smo vsi, tudi mi navdušenci, od njih pričakovali. In seveda, tu moramo pogledati tudi marketinški vidik. Namreč to, da je tvoja stranka boljša od tebe, meče slabo luč, še posebej, če se zgodi tisto, kar smo videli pri McLarenu. Namreč zapustili so Renault ter se odločili za Mercedes. Nekako so pokazali, kaj je bil tisti element, ki je bil najslabši pri njihovem bolidu. In seveda, tisti glavni, tisti, ki odločajo, tudi to vidijo. In seveda, kar se tiče tistega političnega dela, je treba omeniti, kar se je zgodilo na veliki nagradi Japonske v sezoni 2019, če se spomnite. Oba bolida sta bila diskvalificirana, ker sta imela tisti sistem, kateri je avtomatsko, samodejno prenašal zavorne sile iz prednje na zadnjo os. Sledila je pritožba, kjer so ugotovili, da strani tehničnega pravilnika je bilo vse v najlepšem redu, a strani športnega pravilnika, čeprav se tu nihče ni pritožil, je bilo to proti pravilu in so potrdili izključitev, kar je bilo po mojem osebnem mnenju malce čudno, a pustimo. Treba je poudariti tudi, da pri aferi Racing Point v sezoni 2020 so bili pri Renaultu, posebej v osebi Cyrila Abiteboula, glavni nasprotniki ekipe Racing Point. In na koncu, če pogledamo razsodbo FIE, niso dosegli tistega, kar so si želeli. Najbolj so si želeli to, da bi bil Racing Point dobesedno izključen. A nič od tega, če smo pravzaprav iskreni. Kar nam je pokazalo, da tovarniška ekipa Renault, posebej Cyril Abiteboul, nima nobene politične teže. In seveda, sedaj se bo marsikdo izmed vas vprašal, kaj pa je pravzaprav počel Cyril Abiteboul na tako prestižnem mestu. Sicer sam nimam zanesljivih virov, ampak govori se, da se prebrati na mnogih virih, da je njegova družina eden izmed največjih zasebnih delničarjev Renaulta. In zaradi tega je tudi lahko pridobil malce
boljšo pozicijo v tej ekipi Formule 1. A o tem bomo govorili kdaj drugič. Seveda, mnogi si boste mislili, da sedaj Davide Brivio bo nasledil Cyrila Abiteboula. A po mojih virih bodo stvari šle malce drugače. Namreč, Davide Brivio bo postal generalni direktor Alpina. Torej stopničko više od tiste, ki jo danes zaseda na primer Cyril Abiteboul. Namreč Jérôme Stoll, tisti prejšnji direktor Renault Spoja, je končal svoj mandat. In s tem, ko je končal mandat, so bili primorani dobiti neko zamenjavo. Mnogi so na tem mestu videli Abiteboula, a kot smo videli, je šla zgodba drugače. Seveda, sedaj se poraja drugo vprašanje, kdo bo novi direktor ekipe Alpine. Nihče drug kot Marcin Budkovski, tisti inženir, katerega prestop iz FIA v tovarniško ekipo Renault je dvignil toliko prahu pred nekaj leti. Kam bo pa odšel Cyril Abiteboul? Uradno še ni znano, kajti vse, kar sem vam naštel do sedaj, je samo plod nekih domnev, katere pa so izjemno realne. Če prebiramo določene vire, bomo lahko zasledili, da Cyril Abiteboul bo dobil neko bolj pomembno vlogo, še malce višje. Ukvarjal naj bi se tudi s tistimi cestnimi avtomobili Alpine ter njihovo proizvodnjo. Če se vpraša mene, za moje osebno mnenje, so ga postavili nekam više, na neko drugo delovno mesto, kjer pa pravzaprav ne bo imel nobenega vpliva na tisto, kar se dogaja v ekipi Formule 1. Nekako so ga odstranili, a na nek prefinjen način, tako da ne bo nobenega pritoževanja. A kot sem povedal, domneve ter moje osebno mnenje. Vidimo lahko, da pri Alpinu mislijo izjemno resno. Začeli so izjemno pametno revolucijo in kar je zanimivo, v vseh teh menjavah lahko vidimo, da mnogi tuji proizvajalci cestnih avtomobilov na primer cenijo Italijane. Za razliko od mnogih navdušencev, kateri enačijo neke izmišljene stereotipske lastnosti s tistimi kvalitetami, ki jih imajo določene osebe, pa ne glede odkot prihajajo. Toliko o tej zanimivi menjavi, o tem izjemno, po mojem mnenju, zanimivem prihodu. Hvala za vašo pozornost ter nasvidenje.